Dolgo glede pokrajin, ki je zelo aktualna tema. Veste, da Desus je podporil in dal podporo za razpis odloka v referendumu. To pa zato, ker nismo želeli odreči pravico državljanom, da sami odločajo o tem, a si želijo pokrajine ali ne. Moje osebno mnenje v zvezi s pokrajinjem je, glede na to, kaj se je vse dogajalo v zadnjih mesecih, koliko je bilo vloženega v ta projekt, da sem mnenja, da Slovenija pokrajine sploh ne potrebuje. Mislim, da v teh 17 letih smo dobro shajali brez pokrajin, mislim, da bi bilo možno shajati tudi še naprej, namesto da odpiramo neke razprave, ki ne bodo nikdar dokončane, ker vemo, da idealen model bi bil 6 pokrajin, tega pa na noben način ni mogoče realizirati glede na politično voljo strank. Zato menim, da bi bilo bolje, da bi ves ta napor namenili temu, da bi čim bolje črpali sredstva iz evropskih skladov in ne nazadnje ta referendum bo stal neki davkoplačevalce, bolje bi bilo, da bi ta denar namenili za rebalans proračuna, ker vemo, da bo tam potrebno kar nekaj sredstev za to, da bomo lahko proračun ohranili, da ne bo deficiten. Tako da glede pokrajin pač bomo videli, kako se bodo ljudje odločali. Sam sem mnenja, da zakonodaja v tem mandatu ne bo sprejeta. Predlagal bom pa stranki, da Desus sploh ne podpira več projekta pokrajin, ker se mi zdi, da Slovenija pokrajin ne potrebuje.